Najprej bi začel s tem, ne, zakaj sem se odločil, da ne dam soglasje k ponovni kandidaturi za mandatarja. Počakali smo včerajšnji dan in se je videlo, da je gospod Janez Janša dobil 50 podpisov in mislim, da je prav, da on dobi priložnost kot drugi relativni zmagovalec, kot viceprvak. In enostavno, zelo preprosto, če se bo to zgodilo v soboto, bomo mi konstruktivna, kritična opozicija delo vse od tisto, kar je koristil države. Upam, da bo toliko poguma zbrali vsi poslanci in poslanke v soboto, da bo glasovali, da bo šli za zaveso in da bo glasovali po svoji vesti in da ne bo treba kazati listke, tako da glasoval ne ali poznačevati. Pri nas smo se včeraj poslanske skupine zmenili, da bo vsak oddal svoj glas, jaz bom glasoval proti, sem že povedal zakaj, lahko tudi ponovim, če želite, ampak zelo preprosto je, da medsebojno zaupanje mora veljati, če hočemo tudi temu državnemu zboru dvigniti kredibilnost, ki je zdaj na zelo nizkem nivoju. Glede tega zakona vlade, ki se tako mudi, očitno je spet tisto, da v SDS-u vsaj nekateri obračajo svoje besede po potrebi. Pred 14 dnevi je gospod Tanko izjavil, da ni nobene nuje, da bi to bilo pred izborom mandatarja, zdaj je nuja. In tudi tu bi mi ta zakon podprli pod določenimi pogoji. Mislim, da so pa najmanj tri točke, zakaj bom tudi proti temu zakonu in zakaj mislim, da bodo tudi naši poslanci in poslanke glasovali proti. Prva točka je absolutno ministrstvo za kulturo. Menimo, da mora ostati, je bil tudi v našem predlogu predviden, podpisan tudi strani tistih dveh koalicijskih partneric, ki so sedaj v tej koalicijski pogodbi, oziroma parafiran, da bom zelo eksakten. In kultura je tisto, kar je Slovenijo obdržalo vsa ta stoletja v Evropi kot samostojni narod in sedaj pa res ne vidim nobene prilike v združeni Evropi in nobene potrebe, da bi to ministrstvo ukinjali. Drugič, zelo zanimivo, in to bom vprašal tudi na seji gospoda Erjavca, kako bo glasoval za ta amandma, ko prenaša tožilstvo v ministrstvo za notranje zadeve. Ta predlog je prišel tudi v našo koalicijsko pogodbo za strani Liste Virant in na tistem srečanju vodje pogasnih skupin in štirih oziroma treh predsednikov in enega podpredsednika gospoda Vlašiča je gospod Erjavc utemeljeval, da je to ustavno sporen prenos in nedopusten. In s tem svojim nastopom je takrat prepričal dva doktorja prava, gospoda Viranta in gospoda Vlašiča, da smo to umaknili in nazaj vrnili v pravosodje. Kako bo zdaj utemeljeval to, me pa prav zanima, kaj bo rekel, in smo po preverki tistih, ki se ukvarjajo s pravom, ugotovili, da je to res ustavno nedopustno, da bi bil nek unikum in mogli glasovali proti temu. Če bojo pocenili, ne, da morajo to sprejeti, bojo pač šli kot valjar čez glasove opozicije in bojo sprejeli. No in tretja zadeva je zelo zanimiva, če se sploh še splača tem govoriti, kako bo predsednik državnega zbora gospod Viran spet enkrat šel čez svoje besede, da ministrstvo za notranje zadeve in za pravosodje ne smeta pripasti ne Jankoviću, ne Janši, kako se daj sprejemo svoje stališče, da ga mirno prepušča. In če sem prav razumel ta današnji intervju, ki ga je imel gospod Soršak, je pač svojo načelnost zatržil za mesto predsednika državnega zbora. Jaz sem tukaj tako razumel, da je imel na izbiro ali to mesto ali pa ministrstvo za notranje zadeve. To je ukratko zvezi s tem dogajanjem. Mi bomo naprej nadaljevali na profiliranju stranke. Sedaj nam je prvi cilj ustanovitev občinskih odborov, predvsem v tistih občinah, kjer se bo izvajala volitve za župana. Na teh volitvah bomo ali imeli svojega kandidata ali nekoga podprli, ki je kredibilen kandidat, ne glede iz katere stranke je, in bomo šli pogledati po vsaki občini, kaj je na razpolago. Delali bomo stranko, želja je imeti čim več članov stranke, moj cilj je 30 tisoč v letošnjem letu, danes imamo 1300 in nekaj članov, interes je velik in tu nam je prva naloga,
da postavimo organe stranke, tiste, ki bodo profesionalno zaposleni, govorimo predvsem o generalnem sekretarju in pa tiste ekipi, ki bodo operativno delali na stranki. Želimo se tudi dodatno izobraževati in poslanke in poslance na posameznih področjih. Nedvomno bomo našo skupino, naših 28 poslank in poslancev, razdelili po svojih interesnih skupinah, tako da bojo odgovorni za posamezna področja. Tako kot imamo zdaj tri podpredsednike, gospod Golob, ki je danes tu, je odgovoren za gospodarstvo, gospa Maša Kociper za ustavo in pravo in Melita Župevc za splošno politične zadeve. Toliko, izvolite. Že imam resno vprašanje, pravzaprav me zanima vaša drža, kakšno bo, rekli se, da boste konstruktivna in politična opozicija. Zanima me, vemo, da prihodna vlada čaka vrsta reform. Boste te reforme podprli? Vse vemo, če bodo dobre ali boste nagajali? Nikoli ne bomo nagajali, bomo pa vse reforme podpirali, ki so dobre za državo. Pravzaprav, če sem jaz dobro razumel, češ nastop predsednika SDS-a, je svojih 76 strani koalicijske pogodbe strnil v en stavek. Te stavek pomeni, ne, gospodarska rast in nove zaposlitve. In na to, kar je bil centralni del naše kratke koalicijske pogodbe, so mnogi imeli pripombe, da nima koncepta. Tako da je to zelo zanimivo, to primerjavo delati. Je pa dejstvo, da je potrebno letos primanjkljaj prepoloviti, se pravi prijeti na teh 800 milijonov, ampak ne na tak način, da bi se samo porezali na stroških. Kot vidite tudi v Davosu, ne, sedaj dojeli tudi tisti najbolj, bi rekel, zadrti na tem področju, ki pravijo samo šparati, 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 da ni več to osnovna ideja, ampak je treba imeti tudi projekte, ki bo zagotavljali in nov razvoj in nova delovna mesta. In jaz ocenjujem, da bi se teh 800 milijonov primanjkljaja dalo urediti na dva načina. Odhodkovna stran na treh delih, ene so ta naročila nepotrebnih stvari črtati ven, drugo je tistih 2% znižene stroškov plač za javno službence, se pravi, dobro gre v pokoj, se ga nadomešča, odpuščanje del, ki so jih pravili študenti oziroma po pogodbi, v avtorskih pogodbah, ukinjanje kakšnih agencij. In tretja zadeva, če bomo uspeli dogovoriti s sindikati in ostalimi socialnimi partnerji te reforme, potem bo to vplivalo tudi na evropske banke in bomo prišparali do konca leta 600 milijonov pri stroških kreditov, ki jih imamo. No, to je polovica tega primanjkljaja, polovica je pa na drugi strani, se pravi, nove zaposlitve, nova javna dela in to takoj. Mislim, da je zdaj eno ključno vprašanje poleg nove Ljubljanske banke, ki bo treba urediti rešitev Primorja. Če računam na te projekte, ki bojo nujni, telako vlada bo, govorim pa Luka Koper, tretji pomol, drugi te železnice, Bela krajina in pa Koroška, bo treba imeti tudi gradno podjetje, ki bo lahko konkurenčno vsem evropskim podjetjem. Ta trenutek je Primorje še vedno tisto, ki ima reference in je tam treba nujno urediti. Razlaga je zelo preprosta, tisti, ki so upniki, bojo pač morali svoj del, vsaj del teh, to, kar išče od Primorja, spremeniti v kapital in pa omogočiti, da drugi del pač dobijo kredite na daljše obdobje in da začne Primorje kot tako funkcionirati, sicer bo padlo iz vseh tenderjev in ne bo moglo več niti konkurirati. In na koncu bo osjeća s tem problemom, da bo še vedno premalo in bo tista ena točka DDV-ja, ki smo mi napovedali, da bi prišla kako še prav. Ne? Tako da bi pač teh 800 milijonov dobili, bi pač primanjkljaj prepolovili. Ali to, da vam ni uspelo sestaviti vlade, da vam ni uspelo priti do 46 glasov vsaj, kako mogoče danes to ocenjujete? A štejete to kot svoj poraz ali morda, kot je namignila tudi gospa Maša Kociper na kongresu, ste bili pri tem po vaši oceni onemogočeni, če kako? Poprašala bi vas tudi to, kaj boste vi pravzaprav zdaj? Boste vi zdaj tisto, kar nikoli niste hoteli biti, to je poslanec državnega zbora? Na to vsaj še nekaj časa. Poslanec državnega zbora, ampak tudi v tem odgovoru, da danes ne boste dobili, ker enostavno sam pre sebe se nisem odločil. Je pa dejstvo, da kukaj komu prav ali pa ni prav, še enostavno tisem, kar sem govoril pred volitvami, da se vidimo izvršenih funkcij. Ali to je gospodarstvo. Ampak če se vrnem na tisto prvo, ne, to sploh ni moj poraz, jaz sem šel in minilo že 14 dni od tistega mojega nastopa, če jaz
dobro spremljam vse medije, nisem zljel niti enega od vas, niti enega poslanca ali poslanko, ki bi imel kaj pripomnil čez program, ki bo takrat predstavljen. Se pravi, da očitno je ti stavek v mojem nastopu bil zelo pravi, da program je dober, očitno nekaterim nisem, jaz pa všeči, ne, z imenom in priimkom. Ampak, če zdaj gledamo naprej, ne, glede te, kar ste vi vprašali, če je bilo to naprej dogovorjeno, ponovno bi še stavljal gospoda Žerjava, ki je povedal v eni televizijski oddaji, če prideš na dogovor, s ciljem se dogovoriš, se boš dogovoril in obratno. In očitno, ne, so vsi ti dogovori, ki so bili, ne, bili podpisani z figo v žepu, vsaj nekateri, in so iskali samo izgovor, kako da splavajo iz te zagate. Če so uspeli takrat v decembru pravočasno in dobro podati v mesec zgodbo, kako so deblokirali delo parlamenta z tem, ker se niso mogli z gospodom Pahorjem zmeniti in je prišlo, kdo naj bi bil predsednik državnega zbora, mnogo so jim takrat verjeli. Po moje je to zaupanje, to njihov odločitev ne vedno manjše in jaz sem skoraj prepričan, da če potegnete vse dogodke zadnjega pol leta, boste gotovili izjemno podobnost, kdo se kdaj pojavi in kam se usmeri in kam gre. In če primerjate izjave, ki so jih dejali, ne, s tem, kar so naredili, boste gotovili, ne, da je bil to eden obvod, jaz mislim konkretno na gospoda Viranta, ki je pač pripeljal do tega, da je tisti, ki je še enkrat zgubil volitve, ne, sedaj kandidat za mandatarja. Pa nič slabega. To je legitimno, ali bi rekel legalno, o legitimnosti lahko govorimo, ampak je treba pa povedati, ali je to spoštljivo do vseh volivk in volivcev. In to, da gospod Janša, ne, kada mu kaj ne paše, reče, da za to koalicijo stoji 600 tisoč ljudi, za tisto, ki ni uspela sestaviti vlado, pa 430 tisoč, mislim, da si malo preveč drzne, kajti nisem siguran, ne, da so volivci in volivke Liste Virant in pa Desusa zadovoljni s tako rešitvijo, se pravi zadovoljni s tem in sprejemam tudi to rešitev, da so se oni takrat tudi odločili, da gre v desno koalicijo. Vse po teh pismih in pa mailih in pa klici, ki dobivamo z terena in jih dobivamo tudi iz posameznih drugih strank, kaže na to, da so mnogi nezadovoljni. Kot sem dobil danes informacijo, je že eden od odborov Desusu odstopil zaradi odločitve, da grejo v desno sredinsko koalicijo. Ali desno. Hvala še neki. Prej ste imeli gospoda Viranta pa gospoda Soška, pa me zdaj samo zanima, da tudi javno poveste, kaj ste v tej koalicijski pogodbi, ki ste jo parafirali, obljubili državljanski listi Gregorja Viranta? Ne, da bom javno povedal, bom kar predstavljam to pogodbo, imamo na spletu to pogodbo, pogledajte, a je tudi razrez gor. A je tudi razrez gor. Dajte še razrez gor, ki je zran te pogodbe. In v tej pogodbi piše, da po odstotkih pripada pozitivni Sloveniji 7 mest, delimo 13 mest, 12 ministrstv pa eno predsednik državnega zbora, da smo si održali 5 mest, da pripada ta dve mesti, Listi Virant, dobili so 3 mesta, da pripada ta 2,5 mesti SD-ju, dobili so 3 mesta in da pripada Desus 1,5 mesta, dobili so 2 mesta. Naslednji odstavek piše, da je z listo Viran dogovoreno, da ima ministrstvo za finance, ministrstvo za notranje zadeve, ter obdrži mesto predsednika državnega zbora in da prosim SD in Desus, da predstavijo svoje kompetentne kandidate, ki so strokovni za posamezna področja, in pa tudi timski igralci. Tako da so to dobili pisno, edini, ki so bili zapisani notri, ne so bili pač ta tri mesta za listo Viran, se pravi finance, notranje zadeve in pa državni zbor. Tudi poimensko, ali ne? Ne, oni, to je njihov zadev, ampak poimensko je bilo pa dogovoreno, če že sprašujemo gospod Viran, gospod Soša, gospod Šušešić. Nismo do tega prišli. Erjavec še ni predlagal nič, ne. Vse sem jim pozval, da predstavijo. Vam pa moram povedati, da smo to poslali v soboto, v nedelo zvečer v Bosnih. Kolega Medendorfer je poslal po mailu in dve minute zatem je klical gospod Erjavec, da je prezadovoljen s pogodbo, ki je zdaj podpisana in pa s tem, kar jim pripada kot Desusu. Ampak poanta je ta, da morajo predlagati imena, ki bi bila kompetentni kandidati in pa absolutno timski igralci.
Mogoče bi želeli samo še nakratko komentirati tisti famozni sestanek dan po volitvah, ko naj bi pravzaprav v poslopju vlade rekli gospodu Pahorju, da ne bo zunanji minister. Je to res bilo tako? Govorite o 5. decembru. Tako. 5. decembru bi ta sestanek komentiral, ko bo gospod Pahor zraven, ker mislim, da je takrat bolje, da so skupaj. Kdo je kaj rekel, bi bilo zelo zanimivo slišati, ampak to je spet eden pogovor, ki smo jih imeli na štiri oči, mislim, da ni korektno o tem govoriti. Jaz sem povedal svoje stališče, ki je drugačno stališče. A si mene zdaj predstavljate, da bi jaz bil v mestu Ljubljana podžupan? Ali pa bom rekel, ne, v Mercatorju član uprave. In mogoče vam bo bolj jasno, če vam to rečem, ko je predsednik Tirk, ki je za mene naredil izjemno korektno potezo, pravo pogovore z vsemi strankami. Jaz sem bil prvi na teh pogovorih po tem prvem neuspelem krogu kandidiranja. Mi je enako rekel, minister, moj kandidat, jaz sem izbral najboljšega človeka in zatem bom stavil. In popoldne sem še enkrat bil pri njem, ko je prav vse pogovore in je prašal, kaj menite o tem, da so male stranke še vedno razmišljali, da ne bil ne vi, ne gospod Janša, ampak iščo tretje ime. Jaz sem prašal, če so kaj predlagali, ne, in ko je padlo ime Marka Voljča, sem jaz zelo preprosto rekel, ja, sem se v imenu države pripravljen umakniti in takoj povem, da v tej vladi, čeprav mi je Marko Voljč kompetentno osebnost, ne mislim se zavljati ne kot minister, ne kot nek podpredsednik, ker vedno bi nastopil s tem stališčem, kako bi pa jaz vodil. Zato pa pravim je to moje stališče, da enkrat, ko pač greš, moš jeti, ne. Ne moš pač jeti na neko funkcijo, lahko sem svetovalc pri svojih letih, ne more biti pa bom rekel, ne, član uprave, pa ne vem, podžupane. Še glede legitimnosti nastajajoče oblasti oziroma njenega predsednika, kje ste tukaj vi, recimo, z vašim stališčem? Predsednik republike včeraj zelo jasno dejal, da po njegovi oceni Janša nima polne legitimnosti zaradi kazenskega postopka oziroma tudi faze, v kateri ta kazenski postopek je. Borut Pahor danes recimo piše, da pač po neuspehu Zorana Jankovića štejemo za demokratično, legitimno in nesporno pravico, da torej drugo vrščenje se stavi vlado. Kaj mislite vi recimo glede tega, koliko legitimnosti ima nova vlada, da ste pa njen premijer, ki še ne postaje? Oba imate prav. Predsednik države je povedal, zakaj ni dal mandata gospodu Janezu Janši. Navedel tri razloge, če sem jaz dobro poslušal. In povedal tudi, da bi veljalo tudi zame ali koga kot druga, če bi bil v tem pravnomočnem kazenskem postopku. Jaz bi res rad videl, ne, če se me dožijo, ne, ali prej se boste mi prišli s tem papirjem, ker očitno boste dobili prej kot jaz, pa bomo v tem skupaj komentirali na kakšni novinarski konferenci. Glede tega, kar je pa rekel, ne, gospod Pahor, ne, ima pa tudi prav, vse so sedaj poslanci zbrali glasove, to, kar jim ustava omogoča, in bodo pač predlagali svoja kandidata, oziroma predlagali svoja kandidata. Tako da ne vem, v čem je bila razlika tu. Še en komentar bi vas prosil na to isto Pahorjevo pismo. Vi ste na sobotnem kongresu stranke rekli, da je bil del volivcev zaveden. Zdaj, gospod Pahor pa tudi danes piše, da pač volivna baza pač je napačno razumela relativnega zmagovalca volitev. Ne? Da to še ni avtomatsko mandatar, ampak šele prvi, ki dobi možnost za kar je res. Njegova razlaga je prava, ne. Govorimo o tistem, kar se je zdaj dogodilo in kar se dogaja, ne. Ampak jaz mislim, da volilna baza ni napačno razumela. Če je kdo šel z jasnim stališčem, ne, zakaj kandidiran sem bil jaz. Takrat sem me še obdrževal, kako si pač lahko drznem reči, da bi zanimel samo mesto predsednika vlade, ne, kaj pa poslansko mesto. In jaz tu ne vidim nobenega problema. Mogoče je bilo pa prav, da volijo, ne, v neposrednji volitvi, kako predsednika država tudi mandatarje, ne, potem naj se stavi svojo vlado, ne. Potem bi pa videli, da kam bi prišli, ne, ampak tako demokracijo imamo, kot smo si zaželeli, pravila morajo veljati za vse, tudi za nas in mi to sprejemamo. Sploh ne vidim težav v tem. Težava je samo v nečem, ne, ko mnogi razmišljate, ne, kako se zdaj nisem znal pogledati na tem političnem področju, ne. Je zelo zanimivo to, ne, da vseh 30-ih letih ima to še nobeni učitu, ne, ampak tako se pogajati, da ti nekdo nekaj parafira, ne. Dva dni zatem pa reče, ne, mi se pogledamo v oči in se verjamemo, ne. Jaz pa odgovorim, vse se nismo gledali samo v oči, smo si dali roke, smo parafirali, ne, pa što ne velja. O čem potem govorimo, ne. Tako da, počakajmo, ne, sej, državljani bo svoje povedali. Čas gre hitro, državljani bo svoje povedali, kako so razumeli to, kar se je zgodilo. In
jaz sem vedno spoštoval ankete, ne, in raziskal javnega mnenja, tudi takrat, ko smo bili na drugem mestu, ne, pa smo na tretjem mestu, pa nikoli nisem komentiral, sem vedno govoril, da to pač odraz tistega trenutnega stanja, kar je dejstvo. Ne. Ampak zdaj so zelo jasne, ne, glede tega, kako so razumeli to sporočilo. Ne. Po tej logiki, ne, in je tudi to dejstvo, ne, da lahko kandidira zdaj, če drugi ni uspešen, tretji, četrti, peti, do sedmega mesta. Ne. Vsi mi imamo pravico kandidirati, če zberemo 10 podpisov. Ne. Mislite, da bo ta vlada odbirala 4 leta? To je pa vprašanje, ne, ki je zdaj prej začela delati, težko odgovoriti. Po ene strani se želi, da dela 4 leta, ker potem pomeni, da bo v državi dobro. In mislim, da to najbolj pomeni za državo, da je državi dobro, da je država bolje, kot bilo do sedaj. Jaz pa osebno mislim, da smo to že videli, ne, praktično isto koalicijo, če ne po stranka, ker enih ni bilo, ne, pa iste obraze, v obdobju 2004-2008, v času, ko je bila v svetu velika euforija na področju gospodarstva, ko so bila leta debelih krav, in kljub temu dobremu obdobju državljani te koalicije leta 2008 niso zaupali in so jih zavrnili v volitvah. In 2011 enako, samo so se drugače predstavili. To je pa razlika. Ne? In ne vem, če so volivke v ulici Desusa in državljanske liste Gregorja Viranta razumeli, da volijo to listo, ki bo šla v koalicijo z prvakom SDS. Mogoče so, ampak jaz so to dvomen, močno dvomen, to, kar dobim v terena odzive. Kdaj boste predstavili kandidata za župana Ljubljana na vaši listi? Do 25. februarja je čas. Ali bo Pozitivna Slovenija kandidirala svojega kandidata za predsednika republike? O tem še nismo razmišljali, ampak že zdaj povem, da če bo kandidiral predsednik Tirk, ga bomo mi podprli. Vsaj to bo moj predlog stranke, da podpremo predsednika Tirka, ki mislim, da je zelo načelen človek in da je kot predsednik opravil izvrstno delo, pa karkoli mu kdo očita, kajti spoštujem mnenje, ki ga je dobil na teh sestankih in jaz lahko samo povem vse dobro o teh srečanjih, ki sem jih zdaj s predsednikom v zadnjem mesecu in pol in tisto, kar je meni rekel, potem tudi javno povedal. Zato ne vidim razloga, da mu ne bi verjel, da to velja, ne, tudi z drugimi strankami. Pri tem je pa zelo pomembno, da tudi jaz nisem nikoli sam s predsednikom na srečenjih, da so vedno bili njegovi svetovalci zraven, tako da bi oni lahko več povedali o tem, kako je prišel do tega tretjega imena zdaj v drugem krogu pogajanja. Sodelovanje v partnerstvu za razvoj, ki ga predvideva Janševa koalicija, realne? Mi ga nismo dobili, ampak zelo preprosto, mi bomo vse dobre projekte podpirali. Podpisali je pa ne podpisali. Ta trenutek se nagibam, da ne podpišemo, pa te prvo moramo videti, kaj piše notri. Mogoče tudi bolje, da je tisto se srečenje parlamentarnih strank vsak mesec, da pogledamo, kaj je pred nami, kaj nas čaka. In vse tisto, kar je dobro za državljane, državljanke bomo podprli. Hvala lepa. Hvala.